Lepo zdrav iz Kljunovih toplic. Tole tale bazen, ki vidite pred mano, tukaj je izvir termalne vode in menda ima voda zmeraj 27 stopinj. Jaz sem jo tudi pač malo roko noter dal in res je tle neka ta temperatura, bi rekel, tako na oko, se pravi taka mlačna voda. Lejte, bazen, če kar velik, brez težav človek noter zaplava. Jaz bi to sicer preizkusil, sem me glih nekaj zdravje matra, sem nekaj nahoden, malo me grlo boli, tako da imam to namen enkrat drugič probati. Drugač pa tole izredno zanimiva zadeva. Takole zaukopati se zdaj v tem zimskem, pa tudi spomladanskem, pa pozno jesenskem času, ko so temperature, mislim, se ne moreš nikjer zunaj kopati, tukaj se pa lahko kopaš. Zdaj tukaj, če kele zadej pogledamo, je malo to zgleda po letu en bife, pa tamle na video posnetku se ne vidim, ampak jaz pa vidim, je tudi igrišče za odbojko, tako da tukaj se najbolj tudi po let ljudje veliko kopajo, hodijo kopati. Samo meni je tole veliko, veliko bolj zanimivo za pozim, ker pač po let se greš kopati lahko v neke reke in tako naprej. Pozim se pa ne moreš, ker so premrzle, ne. Tole je pa super zadevca, se greš tukaj v kopanje in lejte, velik bazenček, tako da lahko plavaš. Jaz tole takoj, ko se pozdravim, grem jaz tole preprobati, pa da vidim, kako je. Lejte, tudi avto čist zraven parkiraš, nič ni treba hoditi. Aha, še to, da povem, kje se to nahaja. To se nahaja blizu Cerkelj ob Krki. To je tle bliz Krškega Brežic, se pravi ta del Slovenije. Tako da, mislim, iz nekih delov Slovenije imate deleč, z nekaterih bliz. Ampak tukaj je tudi še veliko drugih zanimivosti, kot so Kostjanovica na Krki, pa še druge zadeve. Tako da sem prepričan, da se vam splača prideti sem. Jaz, kakor pravim, takoj, da se pozdravim, bom šel tole preprobati, da se pač skopam tukaj noter, ker se mi zdi zelo zanimiv in mi bo zelo super. Tukaj to je drugač, menda privat zadeva in človek lahko pride, se čist brezplačno skopa. Lejte, so sicer table na lastno odgovornost, to pač razumem lastnike, da morajo sebe malo zaščititi. Jaz zato sem šele pred kratkem zvedel, kakor sem rekel, mi je ena gospa povedala, je pa menda nekje tukaj možnost dati prostovoljni prispevek, da je neka skrinca, samo jaz jo še nisem najdu, bom pa zelo malo okolj šel, pa bom to pogledal. Zdaj, lep pozdrav iz Kljunovih toplic, moje ime je Tomaž Gorec, spremljajte me na Facebooku, da vam predstavim še veliko takih zanimivih, lepih krajev. Adijo!